Sledeča oddaja je bila posneta s pomočjo prijateljev in sodelavcev misijonarske skupine Joyce Meyer. Ko enkrat prosite Boga za nekaj, ne mislite, da se bo pojavilo v poštnem nabiralniku ali da vam bo padlo z neba. Hoditi z Bogom pomeni, da morate čakati na njega, da vam da modrost, da storite korak v veri in da so vaša čustva prava. Vera je ustvarjalna moč. Pravzaprav prihaja iz duhovne resničnosti, ko molite in izrečete ta dejanja v pokorščini Bogu. Besede vere so močne in gredo v duhovno resničnost, da osvobodijo Božjo moč in se stvari začnejo spreminjati. Vendar, ko se začnemo učiti te principe vere in jih začnemo uporabljati po molitvi, izrekanju in udejanjanju, molitvi, izrekanju in udejanjanju, po molitvi, izrekanju in udejanjanju, to vam bom ta teden tolikokrat ponovila, da ne boste pozabili. Treba je moliti, izrekati in udejaniti. Da na glas izrekamo Božjo besedo je močno vodilo, ki ga učim povsod po svetu. Če uspete kdaj dojeti, kako je to pomembno in ne ves čas samo govoriti o svojih občutkih, pa čeprav je tudi za to prostor, kajti ne pravim, da se morate čustvom odreči. Vendar samo govoriti o svojih problemih in težavah, samo o svojih problemih in težavah, govoriti in govoriti. Naj vam nekaj povem. Če imate prijatelja in ste z njim govorili o svojih težavah zadnjih 10 let, so vas že siti. Če vam oni tega ne upajo povedati, vam jaz povem. In naveličali so se vas že pred dolgim časom. Tako pustimo to pri miru. Bil je čas, ko je ta duhovna služba bila samo stvar vere. Vi ne veste, kako smešno je, da me je Bog temu poklical. Nikoli vam ne bom mogla razložiti, kako je to smešno. Zato nimam formalne izobrazbe. Rekli so mi, da nimam osebnosti. Povedali so mi, da nimam za to glasu. Povedali so mi, da sem ženska. Bilo je nekaj takega. Bog, jaz sem ženska. No, on je rekel, ja, vem. Spremenila sem se. Imela sem različne zdravstvene probleme v svojem življenju in Bog me je ozdravil. Imela sem raka in sem ozdravela. Imela sem migreno in me bolela glava 10 let in sem ozdravela. Ko rečem, da sem ozdravela, nisem prejela nadnaravnega čudeža, vendar me je Bog vodil skozi to. Pokazal mi odgovore. Veste, jaz sem bila ena tistih, ki bi ves čas hotela neke čudeže, vendar pa me je Bog tako vodil, da bi opustila veliko stvari in jaz mislim, ker je hotel, da bi imela dovolj izkušenj, da jih posredujem ljudem, ki morajo na ta način delovati. Vi veste, da Bog dela čudeže, on je živ in dober in naša takojšnja obramba, da verujemo Bogu za pretiran čudež. Ko sem imela tumor na prsih, je zame bil čudež, da so našli ta zelo, zelo majcen tumor. Rekli so mi, da če tega izvida ne bi imel v rokah tako dober tehnik, bi bila mrtva že v roku 1 leta. In on je našel ta majhen tumor, ki je bil hitre vrste in bi rasel zelo, zelo hitro. Našli so, kako je bil še čisto majhen in čeprav sem imela operacijo, ni prešel do limfnih žlez. Ni mi bilo potrebno jemati kemoterapije ali obsevanj. Izostala sem le 2 tedna od pridiganja in sem že šla nazaj na delo. Ko vi verujete Bogu za nekaj, ne pričakujte, da se bo kar znašlo v vašem poštnem nabiralniku ali vam bo padlo z neba. Hoditi z Bogom pomeni, da morate včasih čakati nanj za modrost, da naredite korak v veri. Naslednji korak naredite to, kar čutite, da je prav. Pred kratkim sem imela težave s hrbtenico. Težave s hrbtenico sem imela od časa do časa že nekaj let, vendar se je uredilo. Veste, mislim, da sem prehodila na 1000 kilometrov po tem odru v čevljih, ki niso bili primerni, z visoko peto in to kar nekaj let. Veste, to vam moram povedati. Sedaj gledam na ženske, ki imajo te 12 cm visoke pete in sem nekako...
Vendar se ne želim vmešavati v vaše stvari, vi lahko nosite, kar želite, vendar vam pravim, da je bolje. Seveda veste, da sem jih verjetno sama nosila veliko več, kot večina, ki je v podobnih čevljih le enkrat na teden za v cerkev. Ampak moji so bili popolnoma izrabljeni in sem si tako prislužila nekaj žuljev in obrabljenih vretenc. Tako sem zadnji mesec imela kar nekaj težav s svojim hrbtom. Prva stvar, za katero molimo, je čudež. Vendar medtem poslušam Boga in delam svoje delo, ter sem usmerjena nekako takole. Prav Bog, razumem. Veste, zdravnik mi je dal domačo nalogo, da telovadim in okrepim hrbtenico. Ali to počnem? Ne. Kdaj to počnem? Ko je nujno. On mi je rekel, naj vadim ves čas. Torej, on je rekel, naj vadim ves čas. Opazila sem, da če bi opravila svoj del, bi mogoče bila drugačna okoliščine. Pred 3 tedni nisem bila gotova, da bom lahko tukaj stala. Poleg tega sem morala preklicati nek govor v cerkvi in to je bilo samo drugič v 30 letih, da sem morala nekaj odpovedati. Zame je bilo zelo težko. Vendar stvar je ta, da ohranjam vero, da izgovarjam in molim in poskušam izvršiti vsako najmanjšo stvar, za katero čutim, da mi jo Bog naroča in še naprej molim in še naprej izrekam. Veste, tudi moj mož David vam lahko potrdi. On vpraša, kako je, kaj je tvoj hrbet? No, še vedno me boli, vendar mislim, da Bog deluje. Izboljšuje se. Torej, še vedno me boli hrbet, vendar je to najboljši rezultat v zadnjih 4 tednih. Najboljši dan v zadnjih 4 tednih. Zakaj vam to pravim? Zato, da veste, da ima vsakdo kakšno nadlogo. Mi ne plavamo kar naokrog v oblačkih in prepevamo aleluja, zato ker smo v duhovni službi. Veste, prejemamo obtožbe, smo napadeni in sredi tega molimo, izrekamo in vztrajamo. Vi ne odvržete svoje vire, vi vztrajate v njej, vztrajate v viri, vi ne zavržete vire, vztrajate, dokler ne boste doživeli predora in izhoda, prišli boste do rešitve. 10 let sem imela napade migrene. To je bilo prvih 10 let, ko sem začela z duhovno službo. Sedaj nimam več glavobolov. In nisem jih imela že zadnjih 20 let. Vendar pa si moram prizadevati, da ostanem v veri in opravim dobro spoved. To ne pomeni, da imam jaz vedno prav. V preteklosti sem mrmrala, godrnjala, se pritoževala, imela napade, bila zmedena, nezaupljiva, jokava, cmirava in sem kar htela vse skupaj pustiti. Vendar vam hočem povedati, hočem vam reči in biti primer za vas, da takšno obnašanje ne navduši Boga in ga ne gane. On v osnovi pravi, kdaj bo že končno utihnila in se začela obnašati tako, kot da resnično veruješ vame. Amen. Torej, čas, da se usedete in poveste Bogu, kako se počutite. To bi moralo trajati približno 2-3 minute in potem morate oditi nazaj v Božji svet. Veste, Sveto pismo je polno pripovedi. Kaj so ljudje naredili iz svoje vire? Nekaj čudovitih stvari. Abel je v viri daroval svoje najboljše darove. Noe je v viri napravil barko. Niti niso vedeli, kaj pomeni deževje, zakaj bi potrebovali tako veliko barko. Abraham je zapustil svoj dom in sledil Bogu in Bog mu niti ni povedal, kam naj gre. On je samo rekel, najprej zapusti vse, pojdi in jaz ti bom pokazal, potem ko boš že začel hoditi, kam pojdeš. Pismo Hebrejcem 11 pravi, da je šel, pa čeprav ni vedel, kam gre in se niti ni ukvarjal s tem, kam bo šel. No, dobro, Bog, noč je, mislim, da bom tukaj postavil svoj šotor in bom tukaj prespal. Zjutraj bom vstal in šel naprej. Jožef je zapovedal, naj njegove kosti prenesejo v obljubljeno deželo. Kajti, ko so Izraelci bili v sužnosti v Egiptu okrog 400 let, je Jožef čutil, da ima obljubo od Boga, da bodo rešeni te dežele in gredo živeti v obljubljeno deželo. On je bil tako gotov, da ko je umiral, je rekel, dobro, ni se še zgodilo, vendar verjemite in jaz vam naročam, da ohranite moje kosti od roda do roda. Ko boste zapustili Egipt, jih vzamite seboj. In 400 let pozneje, ko so zapustili Egipt, je Mojzes z Izraelci nosil Jožefove kosti s seboj. Jaz bi vam rekla, to ni obup. Amen. On je še vedno verjel, da čeprav se ni zgodilo v njegovem življenju,
On je še vedno verjel. Ali vam lahko nekaj povem? Bolje je za vas, da verujete Bogu, pa če tudi nikoli ne prejmete, kakor pa živeti svoje življenje polno dvomov, nevire in negativnosti, da gojite zagrenjeno držo in se ves čas bedni, kajti samo odlična vera vas lahko osreči. Vera vam daje samo majčken odmora v svetu, ki vas zagotovo iztroši. Abraham in Sara sta dobila sina. In če sami poiščete to mesto, vidite, da je Sara bila že nerodovitna. Bila je že v letih. In Abraham, kakor pravi svetopismo, je bil zelo blizu smrti. To piše. Danes sem gledala ta odlomek. On je bil blizu smrti. Bil je že skoraj mrtev. Torej, tukaj imamo skoraj mrtvega moža in ženo, ki je že bila v meni. Ne ozirajmo se na to. In ona dva sta dala življenje otroku, ki je bil spočet po veri. Otrok obljube. Naj vam povem, če vi ne boste odnehali, boste prav tako nekaj rodili. Ali ste me slišali? Nekateri izmed vas so noseči s sanjami in z vizijo od Boga, noseči ste z upanjem. Nekaj v vas se premika. Hočete, da vas Bog uporabi za nekaj in se zdi, kakor da se nič ne spreminja. Nič se ne dogaja. Vsi vaši prijatelji so proti vam, vaša družina je proti vam, naj vam nekaj povem, Bog je za vas. In on samo gleda za nekom, ki ne bo odnehal. On samo gleda za nekom, ki se mu bo drznil zaupati. Ljudje me ves čas sprašujejo o počutju. Kako se počutim o tem, kar delam, glede na to, odkot prihajam. Lahko vam povem, da sva z Davidom nekajkrat na leto. Si vzameva čas, se usedeva in govoriva o tem, kje sva začela in kaj vse sva prestala. Star kombi z izrabljenimi pneumatikami, nikoli dovolj denarja, da bi ostala v hotelu. Pripeljala sva se na parkirišče pred McDonald'sa, da bi malo zaspala, tako da sva lahko peljala domov po predavanju. Kar naenkrat pa imaš toliko ljubosumnih ljudi, ki so ti nevošljivi, ker si kupil nov avto. Ljudje hočejo imeti to, kar imaš, vendar pa nočejo iti skozi to, kar si sam šel. Amen. Izraelci so prečkali Rdeče morje v veri. Mojzes je zapustil faraonovo hišo v veri. On je zapustil mesto udobnosti, ker je svojim ljudem hotel prinesti odrešenje. On je izbral življenje, ko je imel manj v dobrinah, vendar je hotel več v duhu. Mislim na dragocene, čudovite ljudi, ki zapustijo Ameriko in gredo v misijonska področja za 25-30 let in živijo v nepopisnih razmerah. Kakor da bi jih le nekaj podpiralo, bili pozorni do njih in se jim celo zahvalili. Vendar naj vam nekaj povem, Bog ve, da so oni tam. Če ste vi kjer mislite, da nimate dovolj časti, vi pa ste tam, ker verujete, da Bog hoče, da ste tam, vam nekaj povem. Mogoče drugi ljudje ne vedo, da ste tam, vendar Bog ve, da ste tam. Ali me slišite? Bog ve, da ste tam. Bog vidi vašo vero, sliši vaše besede in vidi vsak najmanjši delček pokorščine. Odrešeni smo po veri, o tem ni dvoma. To vsi razumemo. Rada imam to, kar je Pavel rekel Galačanom v 3. poglavju. V prvih 3 verzih pravi: tako nespametni ste, začeli ste s Svetim duhom, sedaj pa končujete z mesom. On jim hoče povedati, na isti način, ko ste bili odrešeni, je način, kakor morate živeti. To je enostavna, otroška vera. Vendar vidite, kakor verniki v Kristusa imamo drug par oči. Imamo oči srca. In v svojem srcu lahko razumemo stvari, ki jih nikoli ne bomo razumeli z razumom. Zelo sem navdušena nad pismom Hebrejcem 11, 3. vrstica, ki pravi, da vera razume, kako je ustvarjen svet. Mislim, da po veri lahko razumemo vse mogoče stvari, ki jih naš razum ne bo nikoli dojel.
Zato nam ni treba, da smo zmedeni, ni se nam treba bati, ni nam potrebno, da nas je strah, ni potrebno, da smo ves čas vznemirjeni, kajti po veri je dejstvo, da jaz ne vem, kaj Bog dela, ne morem vam razložiti, vendar vem, da Bog deluje in vem, kako zgleda. In vedno vem, kako se bo končalo. Ali ne pravi pismo Rimljanom, da je čas, ko se bomo zdeli sami sebi, kakor ovce, ki jih peljejo v zakol, vendar prav v središču vsega tega ste vi več kot zavojevalci po Kristusu, ki vas ljubi. In ni potrebno razlagati ljudem, zakaj, če zaupam v Boga, se to še ni zgodilo. Ne vem, Bog ima svoj načrt in on ima svoj čas in o tem ne debatira z mano. Vse, kar vem, je, da molim, izgovarjam in delam. Jaz bom naredila najboljše, kar upam, da mi je Bog naročil delati in kakršenkoli izid nastane, odvisno od njega. Če umrem in verujem v Boga in še vedno nisem dosegla, bom umrla v veri. Želim si, da bi kdo danes to dojel. Prav Bog, tej temi bom posvetil še en teden. Dajte no. Morate se predati, se izročiti. Jaz sem tukaj, Bog, pa naj traja kakor dolgo že, pa čeprav ne bom nič od tega videl. V tem vztrajam. Vera je nekaj čudovitega. V apostolskih delih 3. poglavja je mož ozdravil po veri v Jezusovo ime. Pismo Rimljanom 1. poglavje govori, da živimo po veri, 3. poglavje, da smo upravičeni po veri. V slučaju, da ne veste, kar pomeni biti upravičen, vam povem, da postanemo pravični, kakor da ne bi nikoli grešili. Opravičeni smo po Kristusu. Moj račun je poravnan, vsi dolgovi so poravnani. Postali smo pravični v Bogu, nismo več v dolgovih, nič ne dolgujemo Bogu. Po veri. S pomočjo Svetega Duha lahko predvidimo in gledamo vnaprej za dobrimi stvarmi. Ko ste bolni, ko nimate nič, lahko predvidite svoje ozdravljenje. Ko ste sami, lahko predvidite dobre odnose. Po veri lahko pričakujemo dobre stvari. Vsak dan svojega življenja bi morali reči, pričakujemo, da se bo danes nekaj dobrega zgodilo. Danes pričakujem nekaj dobrega. Vsem vam lahko povem, da vam ves pekel nasprotuje, ko tako govorite. Toliko čudovitih stvari je po veri. Ljudje storijo čudovite stvari, oni naredijo nemogoče stvari. Vera vas osvobaja od strahu. Pismo Filipljanom 4, 6 in 7 vrstica pravi, nič ne skrbite, ampak ob vsaki priložnosti izražate svoje želje Bogu z molitvijo in prošnjo za zahvaljevanje. Molite in izgovarjate. In Božji mir, ki vsak presega. Hebrejcem 4. poglavje. Tisti, ki so verjeli Bogu, vstopajo v Božji počitek. Kaj pravi Sveto pismo v pismu Kološanom 1.4? Kaj je vera? Rada imam tam odlomek. Da se v veri naslonimo. Naslonimo se za vso človeško osebnostjo na Boga, v popolnem zaupanju in samozavestjo v njegovo moč, v njegovo modrost in dobroto. Naj vam nekaj povem, Bog ima moč, da vam pomaga. On ima modrost, da ve, kako ravnati. On je dovolj dober, da stori, pa če si vi to zaslužite ali ne. Vse, kar morate storiti, je le, da mu zaupate. Če ste utrujeni, uničeni, zagrenjeni, lahko danes naredite spremembo. Lahko rečete, to se ne more zgoditi tako hitro. Veliko sem prebrala od Andrew Murray. On ima vsakovrstne knjige in mi je všeč. On je preprost enostaven pisec in sem ter tja govori o nekaj različnih ljudeh. Ena izmed njegovih povesti vam bom povedala prihodnjič. Vendar nekdo z imenom Canon Battersby, ki je živel 1873. leta in je pripovedoval, da je odšel na shod v letu 1873, da je bil priča prejeti nov in poseben blagoslov, ki mu je bil poprej tuj.
Rekel je, več kakor 25 let je bil zelo marljiv pri oznanjevanju veselega oznanila iz njegovega časopisa, da je bil zvest v iskanju in vzdrževanju tesnega stika z Bogom, vendar pa ga je vedno preganjala zavest, da je greh močnejši. Bog noče, da smo ves čas zbegani zaradi katerekoli stvari. Če nekaj ne deluje na način, kakor bi moralo delovati, če ste zbegani, neočinkoviti, zmedeni, nimate miru, niti veselja in se počutite krive, kot pa se počutite pravični v Bogu, vam lahko nekaj povem, nekaj je narobe, če se ves čas tako počutite. Vi nočete samo uporabiti svoje vere, da bi zaradi stvari verjeli v Boga. Spominjam se, ko mi je Bog posadil v srce. Če hočeš resnično uporabiti svojo vero za nekaj velikega, potem jo moraš uporabiti brez občutka krivde. Kajte, če ste sposobni verjeti in verovati, ko napravite napako, da je vaše srce pravično in se resnično kesate, da vam Bog ne bo samo odpustil, ampak bo deloval tako, da vam bo pomagal se spremeniti, to zahteva vero. Veliko vere zahteva, da ste veseli, ko ni nič, o čemer bi se lahko nasmehnili. Veliko vere zahteva, da ste mirni, ko se zdi, da se vse pogreza okrog vas. Ne uporabljate svoje vere samo zato, da dobite to ali ono, še tisto in napredovanje na delovnem mestu. To je tako nizka uporaba vere. Mi moramo uporabiti svojo vero, da vstanemo in smo takšni ljudje, kakršne Bog hoče v svetu, ki potrebuje Kristusa. On je bil vedno vznemirjen. Če na kratko povem, je on šel na ta shod in je slišal nekoga govoriti. Prav tako, kot vi sedaj slišite vi to žensko govoriti. In ta mož je govoril o počitku v veri. In Bog je odprl čudovite krščanske oči tega človeka, da je videl to, za kar si je prizadeval, vendar tega ni imel. Molim, da bi danes tukaj nekdo to prejel. Vaša prizadevanja se ne bodo nikoli končala, če se ne darujete Bogu. Če se počutite, da tega ne morete storiti, potem vas povabim, da greste okrog te gore še drugih 100krat in pridete nazaj prihodnje leto. Vera je naslonitev celotne človeške osebnosti na Boga v popolnem zaupanju in samozavesti v njegovo moč, modrost in dobroto. Vera je ne samo delno naslanjena na Boga, ampak naslonitev v celoti. Vera ni samo zaupanje Bogu za vaše odrešenje in potem ne zaupati Bogu glede vaših otrok. Ni samo zaupanje Bogu, da vam odpusti grehe, vendar pa ne zaupati Bogu glede vašega zakona, žene ali moža. Vi ne izbirate in izberete, vendar nažalost to počnemo. Verjel bom Bogu za to, vendar to je to, veste, verjetno preveč za Boga. Ne bom sam poskrbel za to. Tega ne premišljujemo zavestno, vendar pa tako izgovarjamo, a ni tako? On v knjigi govori, tiste noči sem se naučil, da moram vzeti Kristusa dobesedno. Dajte no, če se nekdo lahko nauči tega v letu 1873, se lahko to naučimo tudi mi danes. Naučila sem se, da moramo jemati Kristusa dobesedno. Ne smemo to prebirati in se obnašati, kot da ni res. Amen. Rekel je, naučil sem se, da moram verovati brez občutkov. Kristusa vzeti dobesedno in verovati, kar je rekel, brez svojih občutkov. Preteklo je 8 let, ko sem ta blagoslov spoznal kakor svoj in ne morem reči, da sem za trenutek prekinil zaupanje, ker ga imam. Vendar pa lahko rečem, rada imam to, vendar pa lahko rečem, da ko sem zaupal v Boga, me je On varoval. On mi je bil zvest. Ko darujem misionarski skupini Joyce Meyer, čutim, da sem blagoslov za druge, ker ko ti daruješ njim, se oni razdajo za druge. Nekdo mora plačati, da se oddaje posnamejo in predvajajo, da se lahko natisnejo knjige, ki jih beremo in se toliko iz njih naučimo. Če ti daruješ njim, v resnici daruješ vsem, mnogim ljudem po vsem svetu. Biti partner misionarske skupine Joyce Meyer je zame priložnost povrniti za dobroto. Ti si tu. Predvajana oddaja je bila plačana s strani prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer.